ta zmaga je manjka od samega začetka, tako rečeno, ampak bi pohvalil prvo res organizator za tako predstavo, tako bi rekel angažiranost. Mislim, da je bil danes res spektakel futsala. Tekma mogoče ni bila na tak nivoju, kot smo si želeli. Saj smo štartali malo, bi rekel, v krču, dobili dva hitro gola, ampak ni, na koncu zmanjkalo malo sreče in vsaj točka bi bila, bi rekel, poštena. Kljub samo igra na nivoju, dobra predstava. Kako se da naprej? Vedno vam v zadnjih tekmah zmanjka zadetek, z dvema pa bili precej više. Ja, sreče nas zapušča že od samega začetka, ampak tle to ni izgovor, ne moraš računati vedno na srečo. Pravim, ekipa smo na začetku sezone računali, da bo čisto drugače se ujela. Ne vem, z določenimi problemi smo prišli tam, ki smo in zelo treba zbrati glave skupaj in se vprašati tako naprej. Imate že v glavi idejo, plan A, plan B? Plan A, plan B sta že v glavi, ampak to bomo v ponedeljek z upravo reševali in bomo videli kako naprej.